Gledalke in gledalci, zdaj pa je spet čas za našo priljubljeno rubriko Kaj za vraga, v kateri od grafičnega oddelka dobijo povečeno sliko, naprimer naših politikov, pa se pa vsi skup sprašujemo, kaj za vraga je na njej in ne kot ponavadi, kdo za vraga jih je izvolil. Pa dajmo začeti kar s prvo sliko. Ok, kaj pravite, da je to? Pasji kožuh, kaj? Ne, spravim, pasotine gabar je to, ok? Mogoč ali pa kakšen tepih, ne vem, priznam, premal se biti za enkrat. Dajmo malo pozumirati. Okej, okej, to so pa lase od neke babice, ne? Kaj? Od moškega, ni babica? A ja, da je? Zdaj prav Pavel Rupar, nekdo iz publike. Dajmo pogledati. A je to res Pavel Rupar? Ja, pa je res Pavel Rupar, okej? Okej. Sam iskrena pomota, prav da ne kdo jutro rekel, da smo rekli, da zgleda kot babica. Da ne kaj ne rovno. Ampak režija mi sporoča, da še nismo odzumirali do konca. Pogdemo še malo odzumirati. Okej, vidim, da se je fajn prodal, gospod. Schwarzkopf Light Brown 5014, če se ne motim. Lepo tenek, kaj ne rečemo. Pejmo na naslednjo sliko, slika. Dobro, to so pa neke bele ploščice, marmornate, ne vem. Po stran namontirane. A ni? Kaj? Zobje. Okej, pa so zobje, ne vem, dajmo odzumirati, a so res zobje? Okej, zobje, bravo. Urška Klakočar. Zgledajo dejansko kot zobje, ki jih lahko vzljubi le zobar. Od koga pa so? Tle pravijo Urška Klakočar, okej, od Urške Klakočar, od koga druga pa? A je mogoč to Urškin obisk v Afriki? Dajmo pogledati, dajmo odzumirati. Ne, ni! Tole je kar malo moteče, priznam. Ampak baje je tole skica za njene nove novoletne čestitke. Pejmo naprej, preden dobim noč, ne more. Naslednja slika. Okej, to je pa... Ja, to je pa pač ena barva, no. Ampak glede na barvo bi jaz rekel, da je to karamela, neka vroča karamela. Mislim, tako mi izgleda, ker sem pač lačen, ker nisem čel. Vsekakor izgleda kot nekaj okusnega. Dajmo pogledati, odzumirati. Ne, ni karamela. Očitno pa je Kamila. Kamila na kronanju, predvidevam. Kaj vi pravite? Se strinjate? Ok, dajmo pogledati še malo ven. Wow! Vsi smo se zmotili. To ni karamela, ne Kamila, to je Kamila na kameli. Ok? To je to za ta denar, ko ne rečem. Dajmo še na zadnjo sliko. Ok, to je pa nek modr krožnik na mizi. Ali pa nek gumenjak na... Kaj vi pravite? Frizbi? Napihnjen? Ne, to je Karl! To je pa Karl, ki se pripravlja na kronanje, trenira, ne vem, z nekim balonom, neko plastiko. V glavnem, na robe zgleda kar koli že je. A je še kaj odzumirati? Oj, oj. Dragi pisci, tole je pa heretično. Tega pa jaz ne bom gledal. Ej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.